Lep pozdrav, ime mi je Mihaj. Nahajam se v simulaciji mentalnega računalnika. Od tukaj so vodeni in nadzorovani mentalni procesi. Seznanil vas bom z izobraževalnim in terapevtskim projektom Psiha. Projekt Psiha je trilogija. Prvi del trilogije se imenuje Pogovor. Pogovor je realiziran v kontaktni oddaji. Gospod Mihajl, hvala za gostovanje v oddaji Mentalno zdravje. V pričetku bova spregovorila o vaši izkušnji. Prosim, z nekaj povedi opišite, kaj ste doživeli. Leta 1996, 31. marca, sem utrpel prometno nezgodo, ki bi lahko klasificiral kot srednje hudo. Zlomov na telesu ni bilo, bil je pretres možganov in takrat je bil čas mature, kjer je bila zelo velika napetost, živčnost in tako naprej. In jasno je, da se v nekem takem stresnem dogodku možgani drugače v bistvu kodirajo oziroma se informacije drugače vpisujejo v njih, kot če je človek v normalnem, običajnem počutju. Ampak mature mi to ni zmotilo. Takrat sem to preživel, sem maturo opravil, se uspešno vpisal na fakulteto, tudi zelo uspešno študiral in druga prometna nezgoda se je pripetila 2. decembra 1999. Ta je bila že težje narave, tam je bil pretres možganov in počena desna ključnica, torej bi lahko rekli nekako poškodba okostja. Vmes sem od leta 92 aktivno igral bobne v glasbeni skupini, torej sem bil izpostavljen in hrupu in stresu, kjer je telo v bistvu obremenjeno, okost je zelo. Igranje bobno z počeno oziroma poškodovano ramo je težje, je stres za telo. In po tej drugi nezgodi se je pričelo telo v bistvu preobremenjevati. Nisem dovolj hitro uspel regenerirati stresnih hormonov, kot sem jih pridobival. In skozi 2 leti sem se nasičil do tako imenovanega burnout sindroma, torej izgoretveni sindrom, kjer pride do neke vrste kolapsa človeka. Mentalne sposobnosti pade, utrujenost, dezorientacija, delna depersonalizacija. Vmes sem bil tudi leta 96 še operiran na nosu in ni prišlo do zacelitve rane, ki jo imam. In v letu 2002, po koledarju o tem našem, sem pa prejel po enem pregledu nosne votline šprej, ta fen nazal, ki sem ga zaradi nezaciljene sluznice šprejal direktno na odprto rano. In ta sprej je deloval na mene halucinogeno, kot mamilo v bistvu. In skupaj v kombinaciji s tem burnout sindromom, izgoretvenim sindromom, je prišlo do kolapsa, ki je za sabo potegnil obisk teh služb uradnih medicinskih psihiatrija v tem primeru. In po nekem minutnem pregledu, brez upoštevanja dejstev oziroma mojih mnenj je bila postavljena diagnoza shizofrenija, čisto tako. Ti imaš to in predpisana terapija z medikamenti. Imaš to, zdravil se boš s tem. Vsaki odmiki od uradne medicinske doktrine pomenijo tvojo čudno samovoljo, torej simptome bolezni, kajti kdor nasprotuje nam, zdaj nekak iz stališča teorije zarote, tisti je sumljiv in nesprejemljiv. In potem sem seveda to medikamentacijo konzumiral 2 leti, kar je skoraj da povsem uničilo moj imunski sistem. Shujšal sem 35 kg, zenice mi niso reagirale na svetlovo, nohti so mi začeli
pisal, zgubila tlesk, propadla, težave s prebavo, vmes sem poskušal alternativne poti in ljudje, šarlatani, guruji so lahko v moj miselni svet manipulirali, mi vsiljevali neka prepričanja, me v bistvu uspeli polniti z agresijo. Zato je na neki točki prišlo do hospitalizacije, ki je v bistvu pomenila takrat pregled. Pregled ze strani drugega zdravnika, ne tiste zdravnice, ki je dala diagnozo in detoksikacijo od teh medikamentov. Kdaj in kako se je to odvijalo? Povem lahko datumsko, hospitaliziran sem bil od 2. aprila 2004 do 17. maja 2004. In ta stigma je mene spremljala kot senca, leta in leta. Videlo se je na družbenem področju, na službenem področju. V bistvu, zelo dobro je to prikazano v filmu Philadelphia s Tomom Hanksom. Tako da sem kužen. In ker nisem bil takrat emocionalno razvit do te mere, ko danes me je to pričelo najedati. Zato tudi vem govoriti o tem. In je pa ves moj mentalni kapital predhodnega življenja omogočil, da sem se na neki točki padca ujel, stabiliziral in potem prišel do samospoznanja, da je treba se izobraziti, da se treba utrditi, da če ne boš sam, ne bo drug namesto tebe. In potem je spet na poti od junaka do bedaka do še večjega junaka prišla tudi ta zgodba z NLP-em, neurolingvističnim programiranjem, in sicer v sklopu projektov, ki sem jih pripravil. Kako ste se situacijo aktivno soočili? Na določeni točki sem si dejal, sodeč po oziroma temeljujoč na Cankarjevi zelo znani izjavi iz Hlapcev, nije knjige bolj dragocene, nego je knjiga lastnega duševnega trpljenja. In ko je ta realnost oziroma koda za dojemanje realnosti prišla meni dovolj globoko v zavest, sem pripravil 3 animirane projekte, visoko kvalitetne, kjer svojo zgodbo, brez sramu, torej sem uspel prestopiti stigmo. Ponazorim z, v bistvu z identiteto, kjer se vidi, da sem to jaz. S tem povzročim v sebi odmik od samosramovanja in si postavim zelo dober temelj za potem izobraževanje na področju neurolingvističnega programiranja. Torej, sedaj imam izkušnjo, mentalne sposobnosti imam tako ali tako razvite, posledice, ki so jih napačne terapije pustile, sem uspel odpraviti, sedaj na tem mestu dodam z eno povedjo, z zelo mnogo gibanja preko 2 let, na mesto vožnje za vozilom pešačiti tudi po 15 km dnevno, je tista kemija, ki se je naselila skozi tablete v telo, bila razgrajena, tako da telo se je uspelo regenerirati. Je potem prišlo do mentalne regeneracije skozi te 3 projekte, psihoza, nevroza, hipnoza, in z dodanim certifikatom NLP neurolingvističnega programiranja vse skupaj potem postavljen miselno organski paket, ki mi danes iz tega stališča, še večjega junaka kot pred padcem, nudi kritično distanco do tega, nesramovanje in v bistvu mentalni kapital, s katerim lahko pomagam okolici, ki se v tovrstnih težavah znajde. Kakšen je nauk, katerega ste na podlagi izkušenj ustvarili? Moj nauk je, kolikor oseba, osebek, v mojem primeru osebe kot moški, ne skrbiš sam za zdrav duh v zdravem telesu, ne bo to skrbila okolica. Okolica v kritični situaciji zmožna že tako ali tako težko počutje še obtežiti z odmikom od realnosti. Gospod Mihajl, govorila bova o realnosti. Kako bi razložili pojem realnost? Bolj kot doumeš, kaj se dejansko, resnično dogaja, bolj doumeš, kaj si, kdo si in kam bi naj potoval, ter tudi dojemaš v točki sedanjosti preteklost in lahko načrtuješ prihodnost. Torej, ta realnost je v bistvu pojem, ki ga je možno ljudem neki širši množici razložiti takole, da je realnost lahko pojmovana kot javno mnenje, ki se konotira z stopnjo
povsem preproste in razširjene besede med nami laži, laganja. Resnica je tisto dinamično orodje informacije, ki realnost v naših glavah v bistvu konotira. Več kot je neresnic, večji je odmik od realnosti, manj kot je neresnic, večji je približek realnosti. Torej, človek, ki živi z najnižjo možno stopnjo neresnic, živi najbližje realnosti, torej najbližje zavedanju v bistvu, kdo je, kaj je in kam je namenjen in najbližje seveda potem v stanju, ki se mu reče zdravje. Kako je realnost možno definirati v psihoanalitičnem in psihoterapevtskem kontekstu? Tako povedano, da je doumljivo, realnost je tisto, kar v religijah imenujejo čistost, kar v ezoteriki imenujejo dobra karma in kar v psihoterapiji imenujemo približek zadostnemu oziroma smiselnemu dojemanju samega sebe, torej ustrezna samopodoba. Pretežno se mentalna obolenja zdravi s tabletami. V nekaterih primerih jih imenujejo tudi čudežne tabletke. Kakšna je povezava med tovrstnim zdravljenjem in realnostjo? Ko bi se omejil na naš miselni svet, pa da ga ponazorim za to sedaj zelo popularno terminologijo ezoterično, je eno posebno logično spoznanje, da misli bi lahko nekako fizikalno opisoval kot energijo, dejanja pa kot materijo. Torej, je že konflikt v tem, da se energija zdravi z materijo, namesto da bi se zdravila energija z energijo, torej nekdo, ki ima porušen svoj miselni svet, je mnogo hitreje lahko uglašen, če se z nekom pogovarja. Ne pa da vzame kemijo in potem čaka in se ga po nekih kriterijih, ki so že zastarili vrednoti, se da si zdrav ali bolan. In da sedaj povežem povezavo med realnostjo in to čudežno tabletko, v bistvu je pa dokaz, da je realnost tista sila, ki jo vsak od nas v pragenu nosi, oziroma težnja biti zdrav in živ je realnost. To je realnost. Se mit o čudežni tabletki podreje takoj, takrat, ko se vsak seznani z rezultati placebo poskusov. Gospod Mihael, govorila bova o mentalnih obolenjih. Kako bi z nekaj povedi opisali problematiko mentalnih obolenj? Najbolj očitno mentalno obolenje je nevednost glede tega, kaj to je. Torej, stigma. Če strnem, je stigma najhuje v teh obolenjih. Torej, nezavedanje, nevednost tistih, ki tega dejansko nimajo, očitno oziroma manifestno, in se okoli osebe, osebka, ki to ima, nahajajo. Torej, smiselno je v nocojšnji vdaji odgovoriti, kaj je mentalno obolenje, nekako že skozi eter ponazoriti, kaj takšen človek doživlja in v bistvu dati neko smiselno piko na i z postavitvijo kontrasta, kaj ta človek doživlja v primerjavi s tem, kako se okolica na to mentalno obolenje, ki dejansko ni v očeh okolice dovolj široko definirano, odziva. Torej, kako cel sistem, cel družbeni sistem postavi neko situacijo, ki se potem klasificira na posamezni osebi ali osebko. V bistvu, spoznanje moje je, da mentalno obolenje ni obolenje posameznika ali posameznice, ampak je obolenje vsaj družine, či že ne širše družbe. Kaj menite o trenutnih terapevtskih doktrinah? Poleg tega, da ni univerzalnih pristopov do tega, tudi v bistvu ni znan zadostno globoke analize, tudi se strani stroke, ki bi v bistvu to v samem pričetku se lotila na način, vsaka posledica ima svoj vzrok, torej začnemo pri vzroku. Žal je doktrina, ki jo prakticirajo trenutno, odpravljanje simptomov in posledic, torej zelo poenostavljeno rečeno, ko ima nekdo težavo, pa je lahko morda ta težava tudi samo povišeno zavedanje o nečem zanj škodljivem, se v bistvu obrambni mehanizmi ugašajo z medikamenti. To je nekako praviloma najbolj trenutno izvajana doktrina in v bistvu
pričetek mentalnega obolenja, ki lahko pomeni samo bolj intenzivno zaznavanje nečesa. Denimo povsem en takšen primer, ki bodo umljiv v širši množici. Če ti zgradijo nad tvojo hižo daljnovod, se lahko to pozna na tvojem počutju, zato ker nisi navajen na tako močno magnetno polje. Obiščeš psihiatra, ti da tablete, ki v bistvu odpravljajo to, kaj ti čutiš po čisto naravni poti. In potem pod vplivom omamljenosti te medikamentacije pričneš dobivati tisto pravo psihozo, ki temelji na depersonalizaciji. Gospod Mihail, govorila bova o stigmatiziranju. Kako neustrezno zdravljenje vpliva na stigmatiziranje? Predstave, ki jih širša množica v teh boleznih mase praviloma prinaša preko ameriških igranih filmov, kjer je to dramatizirano, kjer so bolnišnice predstavljene kot norišnice. In v bistvu so ti vzorci ljudi tako not zažrti, da nimo let nad kukavičim gnezdom en model nekega norca, potem se spomnim, da tudi v filmu Wolfgang Amadeus Mozart je tam prikazana psihiatrija Dunaja tistega časa in to narod že od malih nog ima možnost nekak na televiziji videti in ima predstavo in ima tudi predstavo o človeku, ki se tam znajde, da je on norec, ne pacijent. Tudi oznaka bolnik je zelo pogosta, v bistvu je pa lahko nekdo res samo pacijent na pričetku, ko se raziskuje kaj z njim, ampak ta oblika zdravljenja je zagotovo deležna največjega udarca in neodobravanja se strani tistih, ki to opazujejo in jaz trdim, da je preko 50% težav, ki jih subjekt zaznava v tej terapiji, prihaja od zunaj. Jaz pravim, da je stigma, tako imenovano stigmatiziranje, torej rečeno na ta širši jezik ogovarjanje, da je to bolezen v bolezni, da bi mnogo več ljudi bilo možno ozdraviti po mnogo krajši poti, če bi jih v fazi tega enostavno predstavili v okolje, ker ne živijo. Da jih ne bi tisti, ki jih na cesti vidijo, spoznali, pa so badali s tem, kaj ti si bil v Itri, ti si bil v Ormožu, ti si bil tam, ampak bi jim puščali možnost, v bistvu, z ustreznimi psihoterapevti in vsemi temi koraki, ki pripeljajo do rezultata, najdejo svoj vzrok in ga odpravijo. Kaj je osnovna težava to vrstnega odziva na stigmatiziranje? V srednji šoli se nekdo obleče nekako, ko ni po modi, pride v šolo, se mu ljudje smejijo, pride domov, lahko te hlače sleče. Če pa se nekdo prične sramovati samega sebe, se začne zaradi stigme ubijati, ker se ni sposoben več v zrcalo pogledati, začne sovražiti vse svoje besede, vse svoje dejanja, vse, kar je okoli njega in se v bistvu poruši zaradi sramovanja, češ da bi najšlo za noro osebo. Gospod Mihail, govorila bova o pojmih norost, pamet in modrost. Kako bi doumljivo opisali pojem norost? Če že govorimo o tistem biti nor, je biti nor enako tudi biti nepoučen. Ne biti nor samo biti živčno bolan ali poškodovan v možganih, da potem imaš čudno vedenje in teorije, ampak je biti nor lahko tudi biti neizobražen v neki čisto, bomo temu rekli, najbolj široki dimenziji, je biti nor biti nenačitan. Zakaj in čemu je redno učenje pomembno? Predstavljamo si učenje kot neko zbiranje informacij, podatkov. Ob vsem tem povedanem je pa pomembno vedeti in se zavedati tudi tega. Naše celice, možganske celice, torej neurotransmiteri in vse, kar je s tem povezano, imajo sposobnost regeneracije. Predstavljamo si, da so možgani kot neke vrste mišica, in z rednim učenjem lahko ponazorimo, da je to za možgane podobno, kakor reden jogging za mišice na nogah. In učenje, poleg tega, da ima
človek podatke, informacije, da se znajde v situaciji, skrbi tudi za to, da mu možganska mišica, ki mu poleg vseh teh podatkov in informacij omogoča biti v stiku z realnostjo, da je ta mišica skozi proces učenja zmeraj trenirana, rečemo temu takole, da so možgani zmeraj sposobni sprejemati zase smiselno in odbijati zase nesmiselno. Poleg tega, da kot rečeno, da strnem eno smiselno poved, poleg tega, da učenje človeku priskrbi podatke in informacije, mu zagotovi to, da ostane organsko zdrav. Redno učenje torej zagotavlja zdravo in stabilno osebnost. Ali bi še kaj dodali? Tukaj dodam še tole. Potem je treba tudi doumeti, da je ločnica med biti moder in biti izobražen. Ker mnogo ljudi je izobraženih in vso znanje, ki ga imajo, izkoriščajo za uničevanje. Tako da, v bistvu izobrazbo koristiti za mero modrosti pomeni znanje, ki ga premoreš izkoristiti za to, da nastane nekaj smiselnega in koristnega. Prav tako pa kot rečeno, ostati na tisti poti, da se vzgajamo več kot imaš znanja, več kot imaš teh veščin, večje imaš zavedanje v sebi, imaš se torej približek k realnosti, ki jo tako pogosto podarjamo. In bolj, ko imaš približek realnosti, manj je človek občutljiv potem za strahove, ki se nahajajo v družbi, manj je občutljiv tudi za te teorije zarot, ki se nahajajo v družbi in manj je človek občutljiv tudi v bistvu za to nagnjenost, ki se nekako razvija v tej potrošniški družbi, da je treba v bistvu vse pokupiti, vse onesnažiti, na koncu pa zaključiti, vse tako počnejo vse povsod. Gospod Mihail, govorila bova o pomembnosti tuhtanja in idej. Kakšno spoznanje imate na teh področjih v kontekstu družbe? Moje spoznanje je tole, da smo v tej državi v preteklih letih v preveliki meri dopuščali vpliv zunanjih idej in s tem so začele naše primarne ideje ugašati. V bistvu, ko postaješ potrošnik, nehaš tuhtati. Ko nehaš tuhtati, nimaš idej. Ko pa na neki stopni nimaš idej, in se tako kot v recesiji pripeti, da tudi zunanja sila nima več kapitala, da bi to nekako hranila vse z denarjem, takrat imaš pa stanje ene kolektivne psihoze, ki zajame lahko cela mesta. Celi kolektiv neke tovarne, ki je bankrotirala, dobijo vsi delno psihično bolenje. Kako se vesti, da ne pride do pomankanja lastnih idej? Ne glede na to, kje se nahajamo, v kakšnem času se nahajamo, je treba skrbeti za to, da ohranjamo svoje primarne ideje. Lahko smo poslušni in poslušne za ideje od zunaj, ampak vselej ob tem moramo negovati tisto, kar je naše, ker le tisto nam bo zagotavljalo duševno in psihološko stabilnost, ko bo nastopil kritičen trenutek. Vpliv tako imenovanih zunanjih idej je v porastu. Ljudje vse pogosteje opisujejo stiske, ki jih doživljajo. In to v bistvu zato, ker se v psihološkem in tudi umskem ustroju prične dogajati to, da vsiljena zunanja ideja prične nadomeščati primarno lastno in to ljudje občutijo prvič kot depresijo, kot misli vsiljivke in kot tisto nelagodno počutje, ki ga komentirajo v splošnem jeziku te naše regije, sploh ne vem, kaj bi s sabo počel. Imate brata, ki je igralec. Omenili ste, da je pogojno tudi gledališče pripomoček za psihoanalizo. Kako ste problematiko pomankanja idej opazovali s pomočjo gledališča? Eno od pomembnih spoznanj v tem mojem doumevanju mentalnega sveta je nastalo na njegovih izkušnjah. On mnogo potuje po Sloveniji, ima dosti tega dobrosrčnega, vedrega stika z ljudmi.
bistvu mnogo zabave, mnogo tako imenovane pozitivne energije, dobre volje, v teh težkih časih recesije veselja. In v eni od debat je nekoč izjavil, da kolikor opazuje, ljudje v teh hudih stiskah, recesije, brez dela in tako naprej, prično davati v svetove, kjer zgubljajo ideje. Ljudje več nimajo idej. In potem sem to njegovo istočnico, v bistvu on to ni mislil slabšalno, češ nimajo idej, ampak koliko več bi še lahko potegnili, ker on vidi kontrast. On vidi kontrast zamorjenih ljudi, ki jih ta družba v bistvu zastrupi v depresijo in tistih vedrih ljudi, ki se zbudijo ob dobri stand-up komediji. Kontrast vedrega in veselega človeka, ki vsaj dve uri med predstavo obstaja, in kontrast tistega, ki ga potem sreča na nakupovanju skozi trgovino, kjer se zaveda, da ne bo mogel otroku kupiti igrače, ki bi otrok imel. In potem sem sam pričel tuhtati res svetovi idej. Mihael, govorila bova o televiziji. Kako televizija vpliva na ljudi? Sama televizija ob vsebinah, ki jih vidimo, nasilje, zlorabe, posilstva in tako naprej, ima na človeški um tudi povsem fizikalno funkcijo. Ob nemirnem gledanju aparata in izpostavljenosti temu žarčenju se v možganih začne izločati hormoni, ki naredijo človeka v bistvu vodljivega. In dlje kot televizijo gledaš, več imaš v telesu kemije, ki te dela dojemljivega za neumnosti, ki so tam vidne. Kako je možno vplivanje televizije preprosto opazovati? Tako da je včasih zelo različno, kolikor želite narediti poskus, gledati podoben program iz frontalne pozicije, torej neposredno v ekran, ali pa se strani, denimo, če imate povezavo jedilni kot dnevna soba, gledati televizijo tako, da ni povsem celotna slika vidna in dominira ton. Pretirano gledanje neustreznih televizijskih programov torej škoduje. Zato je tudi povsem smiselno tuhtati o tem, da je gledanje televizije na dan nekako lahko omejeno, ker televizija je neke vrste mamilo. Gospod Mihael, govorila bova o vaših izkušnjah in naukih. Kaj ste doživeli in kakšen nauk po izkušnjah sporočate? Dejansko za pričetek povem nauk cele situacije, potem pa situacijo. Vsak človek je v svoji zdravi osnovi oziroma v svoji osnovi, v svoji lastni osnovi nagnjen k temu, da je realen, da je zdrav in da je dober. Vso vedenje, ki se od tega v bistvu distancira in odmika, dokazuje, da v bistvu ta človek ne živi v svojem lastnem svetu. Čim prihaja do prestopov iz lastnega sveta v vsiljene svetove, torej sekundarne in tuje, potem pride do odmika od realnosti, do odmika od zdravja in do odmika od težnje biti dober ali dobra. In moja izkušnja je takšna. V situaciji, ki je dejansko po opisu in po dogodkih povsem logična prometna nezgoda, iz tega izhajajoče poškodbe, ki so pod prevelikim stresom privedle do v bistvu tako imenovanega burnout sindroma, torej izgoretvenega sindroma. In po nekaterih dogodkih, ki so bili povezani s terapijo, ki ni bila ustrezna, je prišlo do stigme. In v tej stigmi se je začela rušiti realnost v meni najprej v družbi in zaradi moje zavolje, moje neodpornosti na rušenje realnosti v družbi, se je začela rušiti tudi delno moja realnost v meni. Ampak do neke točke, ki ni bila za mene še usodna, fatalna, do neke točke, ki je bila pogubna samo v meri, kjer se je bilo treba potem vprašati, kdo sem, kaj želim biti in kaj bom. Tako da,
Če danes iz tega stališča tudi od bedaka do junaka, torej se stališča junaka gledam na to, je to bilo za mene koristno. Je pa težava vsega, da je to mučno in uspe lahko en taki prehod od bedaka do junaka samo pod pogoji, ko ima človek dovolj mentalne kapacitete in nekega mentalne energije, ki jo nabere z rednim izobraževanjem. Kakšna je vaša izkušnja z odnosom do realnosti? Moja izkušnja, ker sem izhajal iz družine, ki je znana, sem bil toliko bolj na očeh družbe, je ta, da je treba skrbeti, ko je človek zdrav, za ohranjanje tega samovoljnega stika oziroma samostojnega, suverenega stika odnosa do realnosti. Da ne glede na to, kaj si prične družba misliti, tvoj odnos do tvoje realnosti ostane intakten, torej obstojen. Ali v teh kontekstih sporočate kakšen specifičen nasvet? Treba je v korake tako imenovane mentalne higiene. Mentalna higiena bi se lahko predstavljali izobraževanje, lepo vedenje, bonton, etika, morala. Treba dati velik poudarek na tem, da ostane lasten odnos do samega sebe, torej do lastne realnosti, intakten. Ne glede na to, kaj bo rekla o meni druga oseba, drugi osebek, tretja oseba, tretji osebek, ko jaz vem, da je res tisto, kar zase trdim jaz, moram pri tem stališču ostati. Kaj se zgodi, ko se udejanja ustrezna mentalna higiena? V tem primeru se v človeku razvije tudi psihološki imunski sistem, ki onemogoči v primeru kakršnekoli težave stigmatiziranje. In ker že govorimo o realnosti in stigmatiziranje smo tudi že omenjala, stigmatiziranje je proces, ki človeka od zunaj vleče v njegove lastne realnosti in mu vsili realnost množice, ki pa ne temelji na zdravorazumskih temeljih. Gospod Mihael, v epilogu oddaje o mentalnem zdravju bova spregovorila o politični ureditvi. Kako komentirate demokratične ureditve, v katerih se desna in leva opcija izključujeta? Po preživeti situaciji, kjer sem se moral kot posameznik spraševati o realnosti, sem potem pričel tudi tuhtati kot diplomiran germanist in z zelo trdno izobrazbo glede družbe in kulture germanskih narodov, o družbenem ustroju te naše države in o same shizofrenosti. In če takole ponazorim, je v bistvu v udejanjenju to vrstne dokaj agresivne demokracije konstanten konflikt med levico in desnico. Jaz si predstavljam, da v družbi blaginje parlament, torej tudi politika, parlament in vlada, pomeni tisto vrhovno pamet, ki sredstva, kulturne dogodke in to nekako smiselno deli po celi državi, da se razvija skladno s politiko tudi kultura in nek duh naroda, zavest naroda. Ni politika samo nekaj, kjer se nahajajo tajkuni in narod je pa nekaj druga. To je povezano skupaj. In v to vrstni demokraciji, kjer prihaja do konstantnega nasprotovanja desnice levici in levice desnici, sem nekako zaključil iz tako imenovane metapozicije, torej opazovanja od zunaj, da je v bistvu to shizofren sistem, kjer, če upoštevamo, parlament je skupen, bi lahko dejali že po ustroju slovenskega parlamenta, da je glava, okrogel, ljudje notri so možgani, torej tudi živa sila, in leva hemisfera in desna hemisfera možganov nista kompatibilni. Torej to že po sami kulturi politike, ki se tukaj udejanja, postavlja vse skupaj v neko shizofreno pozicijo, kjer je doseženo mnogo, mnogo manj, kot bi bilo doseženo, če bi se obe opciji v bistvu iskali v skupnih točkah, ne pa lomili v neskupnih. Bilo bi lahko se ohrani, da nimo demokracija, levice, desnice. Ni težava to. Težava je udejanjanje te ideje,
ki bi jo bilo treba oglasiti na zdravo raven, da se to, kar denimo vladajoča trenutna opcija pozabi, druga opcija dopolni. Ne pa, da to, kar ena opcija dela dobro ali pa tudi ne dobro, druga opcija v bistvu napada in kritizira. In če se potem živiš kot posamezen subjekt v to politiko, ki tu dejanjamo, dejansko dobiš, tako kot večina ljudi že reče, odpor in tako preproste gospe, ki jih srečujem, ko delam na televiziji, mene pa politika sploh več ne brigle, ker se vsi samo lažijo. Kako konfliktna demokratična ureditev vpliva na ljudi? Ljudje dobijo do politike odpor, zato ker jim z tako usmeritvijo in udejanjenjem idej škoduje, ker v bistvu deluje sama kontra sebi. Denimo, specifika šizofrenije je, neskladje nekako v posamezniku bi lahko opisal na hitro, da si ljudje predstavljajo. Ni šizofrenija tisto, da nekoga vidijo mogoče fajtnega, pa rečejo, da je šizofrenik, ponavadi rečejo šizofrenik, s tako slabšalno besedo. Ampak si lahko ponazorimo, da je šizofrenija neskladje idejnih svetov znotraj enega uma. Gospod Mihael, hvala za gostovanje v oddaji o mentalnem zdravju. Tudi v nadaljne vam želim uspešno tuhtanje in delo. Kakšno sporočilo imate za zaključek oddaje? Ja, moje sporočilo za zaključek tokratne oddaje je, vsi in vse, ki imate tovrstne težave, se postavite v pozicijo, kjer vas bojo jačale, ne razžirale. Mens sana in corpore sano. Zdrav duh v zdravem telesu.